Dihanje je osnovna življenjska funkcija telesa. Večino časa se dihanja ne zavedamo. Ko pa živimo polno, pravijo, da smo vdihnili življenje s polnimi pljuči. Kar 300 milijonov ljudi po svetu pa živi z astmo, kronično boleznjo pljuč in v strahu pred naslednjim napadom. Je glavni vzrok astme onesnaženo zraka? Naša genetska zasnova? Ali je takšno stanje povezano tudi z alergijami? Preproste odgovore na zapletena vprašanja bo za vas odkrival vaš doktor iz soseske, doktor Bartenjev. Astma je najpogostejša kronična bolezen pljuč in prizadene milijone ljudi. Zakaj nastane astma? Kakšna je povezava med astmo in alergijami? Kaj lahko storimo sami in kako nam lahko ob tem pomaga sodobna medicinska znanost? Vse to bova danes poskusila za vas odgovoriti strokovnjakinjo, internistko in pulmologinjo, mojo dolgoletno prijateljico in zelo karizmatično zdravnico, dr. Jasmino Gabrijelčič. Pozdravljena, Jasmina, dobrodošla. Zelo sem vesel, da so skupaj v tele oddaji in jaz upam, da bova kaj zanimivega povedala našim gledalcem naše soseske, soseske. Govorila bova, kot sva rekla, o astmi, malo o alergijah in zdaj bi kar dal besedo tebi in te prašil, kako bi pa enostavno opisala astmo. Pozdravljen, Igor. Tudi jaz sem zelo vesela, da sem tukaj. Zelo lepo si me predstavil. Upam, da bom upravičila to. Astma je najpogostejša pljučna bolezen, kronična pljučna bolezen. V bistvu je z nami skoraj da vsaj 3000 let vemo za astmo. Gre za to, da ko določeni ljudje z astmo, vdihnejo zrak, ki ima kakšne zadeve, ki jim ne paše njihovim bronhijem, bronhiji so sapnice, ki vodijo pljučne mešičke, pride do tega, da se te sapnice skrčijo, zaradi tega je pretok zraka manjši, manj ga pride v naša pljuča in imamo občutek težkega dihanja. V bistvu lahko gre za občutek težkega dihanja, lahko gre za kašelj, lahko gre za piskanje, ne zmoremo več tistega delati, kar smo prej počeli. Tipično pri astmi se to dogaja epizodično, se pravi imamo obdobja, ko se zdi, da astme praktično ti ljudje nimajo in obdobja, ki je astma izrazito naporna in težka in lahko tudi življenjsko nevarna. Zdaj, če si rekla, da nekaj vdihnemo, vidiš, tako. To se pravi, ko gledamo dejavniki, ki sprožajo, ta sprožilni dejavniki, se pravi, da so okoljski dejavniki v zraku tisti, ki so bistveni. Ali je bistvena dednost? To je vprašanje, s katerim se že tudi 3000 let ukvarjamo in na njega nimamo še povsem jasnih odgovorov. Nedvomno je genetika pomembna. Kot pulmolog lahko rečem, da vedno, ko nekdo pride v ambulanto in začneva raziskovati, ali bi njegovo težko dihanje bilo lahko astma, ga vedno vprašam po družinski anamnezi, se pravi, ali je kdo od staršev, sorojencev, tudi starih staršev, imel težave z astmo in velikokrat je temu tako. Druga stvar so pa dejavniki, ki si jih omenil, okoljski. Tukaj so seveda na prvem mestu, sploh za astmo, ki danes rečemo alergijska astma, so to alergeni, ki so lahko v zraku, sezonski ali so recimo v stanovanju. Ti znajo biti včasih še bolj prikriti in še bolj škodljivi. Potem so pa virusi, ne bakterije, virusi tisti, ki so izraziti poslabševalci astme. Lahko je nekaj na delovnem mestu, kakšni držljivci. Ali nekaj tazga, česar pravzaprav v zraku ne moremo identificirati, enim ljudem to škodi, drugim pa pač ne. A se astma lahko pojavi kadarkoli v življenju? To je zdaj to vprašanje, ki sem ga mislil postaviti, pa sem ga že delno dovolila. Pacient, ki prija preči, joj, gospod doktor, tako težko diham, imam jaz astmo, ne? A je to se lahko tudi pri starih ljudeh? Absolutno, absolutno. Zdaj, da bi jaz rekla, da sem pri nekom, ki je star 80 let in pride v ambulanto z napotno diagnozo, ali ima ta gospod ali gospa astmo, postavlja diagnozo prave, čiste astme, je to redko. Ampak vsekakor je pa možno to, da prvič, ljudje, ki so imeli astmo v zgodnem otroštvu, da se potem astma potuhne,
in nekako se spet vznikne, izbruhne nekje v srednji življenjski dobi. Bodi si zato, ker se ta človek zredil, zamenjal okolje, hormonske motnje pri ženskah ali kaj, česar ne znamo pravzaprav identificirati, ali se je brez kakršnega koli napovedi in zgodbe v otroštvu pojavlja v 30-ih, 40-ih, 50-ih letih. Tako da ja, velikrat kasneje pravzaprav vidimo, da je kakšna zelo zoprna viroza, ki spremeni sluznico sapnic, povzroči to, da ima ta človek začne imeti občasne težave z dihanjem, ki jo potem mi rečemo, vi pa kar imate verjetno astmo. A jo astma? Pa še nekaj, ja, prosti. Ja, zelo pomembno, verjetno me boš to vprašal, je tukaj, ali nekdo kadi. Tukaj se nanaša predvsem na cigarete, čeprav je zdaj vejpanja in ostalega zelo že veliko. Ogromno astmatikov kadi. In tukaj je veliko vprašanje, to so ljudje, ki so v otroštvu mogoče imeli astmo, potem nimajo astmo, so pa začeli kaditi, ker se mi je zdel, pač začeli se kaditi kakorkoli. Jaz sem zelo po en strani empatična do tega, razumem. Ampak verjetno je vsaj pri nekaterih kajenje v mladosti potem spet sprožilo vnetje astmatsko, ki se je potem začelo kazati kot težko dihati. To se pravi, astma pa kajenje je povezano. Ja, jaz mislim, da je in povezano. In kajenje poslabšuje astmo. Tako. Kajenje, če ne drugega, če ne drugega, vemo, da zdravila za astmo, ja, ki so danes res odlična zdravila in tukaj moram reči, da ne smejo imeti ljudje tako, ne smejo biti za njih konc sveta, če mi rečemo, da imajo astmo, ker je to danes odlična prognoza bolezni, lahko ima popolnoma normalen način življenja, da pa seveda kajenje za takega človeka je verjetno še bolj neugodno kot za nekoga, ki z astmo nima nobenega opravka. Še nekaj sem mislil vprašati. Jaz sem dermatolog, se to, veš, sva se tudi spoznala na kliniki pred tremi leti. A že toliko časa, čas teče. No, ampak skratka, tako je, da tam recimo se mi ukvarjamo tudi z atopičnim dermatitisom, ki tudi v bistvu ni alergijska bolezen v svoji osnovi. Zelo velika te pa z alergijami kasneje povezana, ne? In zdaj mi rečemo, zdravte si alergijski dermatitis včasih, da ne boste kasneje dobili, ali obstaja res kakšna povezava tukaj med atopijskim dermatitisom in astmo recimo, in ali je res, da bi lahko za zdravljeno atopijskega dermatitisa preprečil razvoj atopije, torej z tehle, bi rekel, alergij in astme, ali je to bolj brez veze. Celo več smo rekli včas, to je pa kožna astma. In smo rekli, aha, ko bo to zginel, se vam bo pa astma pojavila. To so malo take ljudske trditve, ampak so. Arhaične do ene mere. Tako kot za astmo, recimo v času Junga in Freuda, so rekli pa, da je to piskanje, da je to jok po materi. In de facto je res, da jaz vedno rečem, astma ni psihična bolezen, psihološka bolezen. Ne moreš dobiti zaradi enih težav z psihičnim zdravjem astme. Vendar, psihični stres pri nekom, ki pa ima astmo, mu to je izrazito lahko poslabša. Tako da je tudi v smernicah se vedno bolj, bom rekla, to poudarja, da se tudi na ta zadeva naslavlja. Ampak vprašal si me za atopijski dermatitis. Ne? Ta presek, bom rekla, vzročni ali nekdo, ki ima atopijski dermatitis, kakšno ima verjetnost, da bi imel astmo nekoč ali obratno, je pravzaprav relativno mejhen, ker se tudi zdaj zanimivo dokazuje, zelo moderno zdravljenje astme, pa tudi atopijskega dermatitisa, so biološka zdravila, ki so zelo tarčna zdravila, ki, bom rekla, eno molekulo naslavljajo v tem mehanizmu delovanja bolezni. In ne moramo reči, da če nekomu, ki ima astmo, pa ima tudi recimo atopijski dermatitis, da mu bo to zdravilo recimo lahko zelo dobro stabilizira astmo, atopijskega dermatitisa pa ne povsem. Tako da tukaj je zadeva zelo kompleksna in to ni popolnoma enoznačna. Se pravi, absolutno ni nujno, da nekdo, ki ima atopijski dermatitis, ima veliko večje tveganje za astmo ali obratno.
rinitis, astma, absolutno ja. Zato, ker to govorimo pravzaprav o eni dihalni poti. Koža je malo bolj kompleksen organ, se ga poznaš. Seveda, nikoli ga ne poznaš. Zdaj se pa nekaj spomnim na vprašanje, bi ga rad poznal. A se da ločiti, čisto se ta moment vršel na misel, histerični napad recimo od astmatičnega napada? A se to kdaj vidi? V bistvu z plinsko analizo arterijske krvi mi gledamo, pravzaprav rečemo, da je to nekdo recimo histerični, pa hiperventilacijski sindrom. Tudi ena entiteta, ki, za katero včasih res pač pacient pride in reče, jaz ne morem dihati res na ta način, kot mislim, da si v uvodoma povedal, da kakor da se ti nekaj zaleti in pride do enih groznih stisk z občutkom, da bo nekdo tudi skupaj padel. Tukaj nam velikokrat govori, da so to bolj, da se to dogaja bolj na nivoju glasilk. Da gre za, v bistvu za disfunkcijo glasilk, ki jo potem potrdijo kolegi otologi. In oni potem pravzaprav dajo drugačno, bolj dihalno terapijo z vajami, kako pravilno dihati, kot pa z pumpice, ki jih pač klasično predpisujemo pulmologi. To je jasno, jaz to razumem. Sam na prvi pogled, če je preambulanto, pa ne moreš tega ločiti zmeri. Če je zelo razvit, težko. Pa me pa še nekaj zanima. A mine astma sama po sebi lahko? Ali recimo, če jo zdravaš, pa polkar izveni, ali sama izveni lahko? Ja, odvisno, kakšen je pravzaprav razlog, da je do te astme prišlo. Če je to alergijski razlog, pa imaš ti močno genetiko, recimo družinsko za alergije, ki se z nekaj časa sicer umirijo, pa se potem spet nekako to pokaže, bom rekla, astmo lahko zelo dobro nadzoruješ, da bi jo pa pozdravil do te mere, da nikdar več nič ne bi rabil od zdravil, je zelo težko, da ne rečem skoraj, da ne mogoče. Če pa to rečemo, da je prav prišlo do ene začasne bronhalne preodzivnosti, so bronhi kar naenkrat postali preuzdržljivi, da se kar skrčijo ob stiku z mrzlim zrakom, z virusom, je pa to zna biti samo eno obdobje v življenju in nič drugega. Načeloma, pulmologija oziroma največja astmatska organizacija, ker astma je res po celem svetu razširjena bolezen, to je stotine milijonov pacijentov in še narašča, ker vemo, kaj vse mi vdihujemo in kako bojo to naši bronhi prenesli, smatra astmo absolutno za kronično bolezen. Spravo, to ni akutno bolenje, to je ena bolezen, ki jo imamo dlje časa v življenju. Ne bi pa upala reči, ne bi hotela strašiti ljudi, da jo imajo celo življenje. In se sva povedala, da je to zadeva, s katero se živi in s katero sodobna znanost omogoča, da živimo... Popolnoma normalno. Perfektno, ne? Ukvarjanje z vsemi športi. Ja, fino. Kaj pa zdaj, recimo, če se pa bliža napad, največ pacijenti to vedo, ne? Ja, a se ga da preprečati, izogniti se? Ja, absolutno. Tisti, ki to bolezen poznajo in ki sebe poznajo in ki imajo zdravila doma, seveda in mi damo čim bolj natančna navodila, kako čim prej vzeti večjo dozo teh zdravil. In to velikrat, če so imeli še pa kdajkoli tak napad, da so pristali v bolnici, da so bili na velikrat na urgenci, potem jim damo tudi zdravila v obliki tablet, ki ustavijo lahko ta napad. Tako da pacijenti oziroma ljudje, ki imajo astmo, po eni strani znajo že velikrat se tudi izogniti napadu s tem, da končajo s tisto aktivnostjo, da se umaknejo, da ne hodijo ven, recimo v času, ki je izrazita alergija pelodov in da imajo pumpice stalno v eni torbici. In naredi cak-cak in je stvar boljša. Ni čist cak-cak, morajo vse en to večkrat narediti. Predvsem pa je pol morajo dobiti dejansko občutek, da je boljš, da vzamejo redno, magar en upih na dan zdravila, ki je protivnetno, da bojo preprečili take težave. Da jih ne bo pravzaprav potem, da nimajo tega slabega občutka, ne upam iti na to žurko, ne upam iti na tisto obisk, ne vem, kaj bo na sestanku, pa še zgrabu me bo stres.
rajš imati redno zdravila. Mi iščemo vedno najnižjo možno dozo zdravil, vzdrževalnega zdravila, da imaš ti lahko rekla, normalno življenje. Hvala lepa, bi da morala počas končati črno stvari, pa vsem da rekel, zanimivo je to tudi jaz vidim, ne sicer dermatolog, kako ljudje divje kadijo, s čikom v ustih, ti pravdujo, kako težko diha. Ne? To smo res vedeli, kot se reče, žlehtvov je en tak izraz. Kaj bi se, ja, ker ni rekel, kaj bi ti svetovala recimo zdaj ljudem nasploh, tistim, ki imajo znake astma ali pa tudi sicer, kaj bi jim recimo kot specialistka za pljuča, pa ne sam nekadit, kaj je vedenje, zrediti se tudi ne preveč, absolutno, če prerazumem. V 21. stoletju mislim, da se bomo največ ukvarjali z posledico debelosti na vse organe in na bronhije še posebej. Prepoznati čim prej, pravzaprav prepoznati sprožilce. A ne? Sprožilci so lahko, kot rečeno, recimo, ne vem, mrzl zrak. Če ti mrz vzrok škoduje, ne, mej nekaj, ko greš zjutraj kolesariš. Ne rin z glavo skozi. Prepoznaj alergene, prepoznaj nekaj, kar je v družinskem, v delovnem okolju. In iti do pulmologa. V Sloveniji imamo res srečo, da je dostop do specialistov odličen in zdravila danes so odlična. In noben vas ne bo, bom rekla, obsodil ali pa noben vam ne bo razdal slabe prognoze glede astme. Tukaj se dogaja veliko še v razvoju, tako da upam, da astma čez 20 let, bova midva tukaj le ponovila tole vajo, bova povedala, da je mogoče pa ozdravljiva bolezen že iz ranega otroštva naprej. Tako da astma je res, res zelo pogosta bolezen z odlično prognozo. To bi jaz rekla. Ne se bat, bom rekla, ne misli, da je konc sveta, če vam reče nekdo pač po pregledu in po izvidih, da imaš astmo. Kajenje je pa tako, res se navleče človek nikotina. In to, tukaj se že je dokazano, da smo genetsko tukaj različni. In vem, da je to težko. Jaz ne kadim in mi je lahko o tem govoriti. Ampak vam bo poslabšalo vse. Hvala lepa, Jasmina. Zelo, moram reči, naredila lepo, obogatila tole oddajo. Sem prepričan, da bodo tudi obiskovalci in gledalci soseski enakega mnenja. Hvala ti lepa za obisk. Hvala lepa za povabilo. Dragi gledalci M soseske, gotovo se vam je kdaj zaletelo, pa ste potem hlasteli za zrakom. Tak je občutek dušenja, ki ga občutijo osebe z astmo. Res je, da astmo večina med nami ne bo dobila. Vseeno pa je prav, da smo zvedeli nekaj več o bolezni, ki lahko zelo poslabša kakovost življenja in naše znance, ki se morda z astmo borijo, prikrajša za marsikatero veselje. Nove informacije nas vedno delajo močnejše in znanja ni nikoli preveč. Lep pozdrav!